mednarodni certifikat kakovosti za Šentviški center. V Semiču pospešeno gradijo. Straški svetniki potrdili zaključni račun. Dobar večer. Center za zdravljenje bolezni otrok iz Šentvida pri Stični je sinoči prejel mednarodni certifikat kakovosti v zdravstvu, ki med drugim prinaša tudi večjo prepoznavnost v evropskem prostoru. Akreditacijo podeljuje mednarodna akreditacijska hiša Detnorske Veritas. Center za zdravljenje bolezni otrok je specialna bolnišnica za zdravljenje kroničnih bolezni otrok in za njihovo rehabilitacijo ter za vzdrževanje vitalnih funkcij pri neozdravljivo bolnih otrocih. Za pridobitev mednarodnega certifikata so se odločili, ker so želeli dati zdravljenju otrok dodano vrednost. Postavljale se je vprašanje, ali pristopimo najprej k ISO standardu ali gremo na ta mednarodni, in smo se odločili, da gremo na ta mednarodni, za katerega pa itak moramo narediti še ta ISO standard v roku 3 let. To zdaj pomeni v bistvu šele začetek. Stvari smo postavili nekje na tako, da funkcionirajo, da so opisani vsi postopki. Pridobitev akreditacije za center je plod več kot desetletnega dela. Predvsem je to veliko priznanje, ki je v obdobju, ko prehajamo počasi tudi na tem področju, kjer bojo pač meje padle tudi znotraj EU-ja, seveda izredno pomembno. Mislim pa, da je še najbolj pomembno res za vse tiste, ki se v tej bolnišnici zdravijo in za njihove svede starše. Ta akreditacija je sicer 7. v Sloveniji. Namreč to je skoraj da nujnost, ker bo začela veljati naslednje leto odredba o čezmejnem zdravljenju pacijentov in seveda to je temeljni vstopni pogoj, da lahko asistiraš tudi zahtevam tujih zavarovalnic in zahtevam tujih pacijentov. In akreditacija je prva srečka, ki jo kupiš, če hočeš dobiti zadetek. Sicer pa se v prihodnje obeta sodelovanje Šentviškega centra in občine Ivančna Gorica. Slednja namreč razmišlja, da bi na tej lokaciji delovalo še medgeneracijsko središče. Nekaj kapacitet je prostih, lokacija je čudovita, volja strani direktorice je, volja strani občine je tudi, ker pa gre to bolj za pilotne projekte, pa moramo nekako dobiti še soglasje države, vsebino pripravljamo skupaj z inštitutom doktorja Antona Trstenjaka iz Ljubljane. Skratka, prve korake smo že naredili. Centru za zdravljenje bolezni otrok je sicer 50 zaposlenih, na voljo pa je 60 postelj. V Semiški občini, kjer si že dolgo prizadevajo zagotoviti podjetnikom ustrezno jakost električne energije, v teh dneh pospešeno gradijo okoli 6 km dolg kablovod, ki bo v njihovi industrijski coni zagotovil dodaten megavat električne energije. Na nekaterih delih trase so dela že končana, trenutno pa brnijo stroje na relacijo od Ručetne vasi proti Semiču. Tako da nekje do konca aprila naj bi ta faza bila tudi dokončana, zgrajena in tudi elektrika že na voljo naši industrijski coni v tej jakosti, ki jo ta vod omogoča. To pa pomeni le najnujnejšo oskrbo z električno energijo, kar pa je, glede na razvojne ambicije tamkajšnjih podjetij, veliko premalo. Zato so minuli teden že poslali apel Elektro Ljubljana. Da zagotovijo še tista drugi del sredstev za drugo fazo od Ručetne vasi do Črnomlja, ki pa bo nekako do Semiču doprinesel oziroma prinesel do leta 2030 dovolj energije za vse potrebe. Tako novi naložbeniki, ki čakajo na elektriko, kot nekateri podjetniki, ki že poslujejo v industrijski coni in se želijo širiti, imajo velike razvojne načrte, ki pomenijo tudi več kot 100 novih delovnih mest. Ale en dodatni megavat električne energije ne bo zadostoval za vse njihove potrebe, pravi županja, ki pričakuje, da bo država čim prej našla denar za gradnjo druge faze kablovoda. Brez težav po Semiču poteka novembra lani začeta gradnja sistema daljinskega ogrevanja na lesno biomaso. Kajti zdaj smo več kot 2/3 toplovoda že zgradili, sama kotlovnica pa je v zaključni fazi in drugi teden računamo, da bomo pričeli s poskusnim obratovanjem. Tako bodo pravočasno preverili delovanje sistema in 39 uporabnikov, ki so že podpisali pogodbo za ogrevanje, bo brez skrbi čakalo novo zimo. Za tiste, ki so se doslej ogrevali s kurilnim oljem, bo nova cena ogrevanja zagotovo nižja, pravi Hribar. Svetniki občine Straža so na sinočni seji brez večjih pripomb potrdili zaključni račun za minulo leto.
V proračunu so načrtovali slabih 5,4 milijona prihodkov in jih uresničili 62%, odhodkov pa dobrih 6,2 milijona in jih ustvarili za slabo polovico. Rezultati zaključnega računa so stanju v letu 2011 primerni, meni župan Alojz Knafel. Vemo, da so bile predhodno leto lokalne volitve in da je bil sprejet sorazmerno pozno in da so se investicije začele izvajati bistveno kasneje. Tudi zaradi zapoznelega izdajanja sklepov države, dodaja Knafel. Kljub bistveno manjšem deležu uresničenih prihodkov so sicer začeli vse načrtovane naložbe, razen pločnika Hruševec sela. Vodovod Nova Gora, ki se izvaja, obnova zdravstvenega doma, rekonstrukcija kulturnega doma, pa ne nazadnje tudi rekonstrukcija ceste skozi Jurkovas, ki se začenja te dni. Sinočnja 13. seja je bila sicer prva v tem sklicu, tako Knafel, na kateri ni bilo glasu proti, le pri glasovanju o odloku o ustanovitvi regijskega sveta jugovzhodne Slovenije se je nekaj svetnikov zdržalo. Sevniški občinski svetniki pa so potrdili spremembe v občinskem podrobnem prostorskem načrtu za poslovno-trgovski center v Sevnici. Hkrati pa spremenili prostorske ureditvene pogoje za manjšo stanovansko cono na Artem. V Sevnici želi podjetje svoj objekt dozidati nad parkirnimi prostori, hkrati pa bi uredil dodatna parkirišča. Tukaj gre občina intenzivno v podporo temu podjetju s čim hitrejšim sprejemanjem tega prostorskega akta in naj se center, novi center Sevnice razvija v čim bolj kvalitetni ponudbi. To je cilj župana, občinskega sveta, pa tudi podjetnikov, ki gradijo na tem območju. V stanovanjski coni na Artem pa občinski svet s prejetimi spremembami omogoča pozidavo na tem območju. Aktivnosti tečejo predvsem na tem dokumentacijskem delu, čez nekaj mesecev bodo pa tudi na sami gradnji teh zasebnih investitorjev stanovanjskih hiš, ki želijo tam graditi. V stanovanjski coni bodo sicer lahko zgradili 9 stanovanjskih hiš. Krški občinski svetniki so potrdili spremembe in dopolnitve odloka o zazidalnem načrtu Spodnji Grič. S tem so v že zgrajeni stavbi povečali število oskrbovanih stanovanj na 23. V letu 2008 je šla občina Krško na osnovi dogovora z nepremičninskim skladom Republike Slovenije v postopek spremembe zazidalnega načrta Spodnji Grič. Na osnovi tega so zgradili eno zgradbo z oskrbovanimi stanovanji, v načrtu pa je zgradnja še ene. V tem objektu, ki je že zgrajen, je predvidenih 21 oskrbovanih stanovanj in tako je tudi zapisano v samem zazidalnem načrtu. Po informacijah, ki jih imamo strani predstavnika nepremičninskega sklada, je vseh 21 stanovanj že oddano v najem in glede na to, da se pač pojavlja še večja potreba po najemanju teh stanovanj, smo se skupaj z nepremičninskim skladom odločili, da spremenimo zazidalni načrt. S tem bodo dovolili spremembe namembnosti dveh večnamenskih prostorov za dve stanovanjski enoti, dodaja. Na osnovi te spremembe bo potem nepremičninski sklad potreboval spremembo gradbenega dovoljenja in seveda potem uporabno verjetno dovoljenje tudi za te dve stanovanje, kar bo seveda osnova za to, da bo lahko v ta dva stanovanja potem sprejel še dva nova najemnika. Drug objekt čaka na primernega vlagatelja, sicer pa naj bi bilo v njem enako število stanovanj kot že zgrajeni stavbi. Današnje temperature so bile že kar krepko spomladanske in že je čas, da se vrtičkari in kmetje lotijo spomladanskih opravil v vrtovih in na njivah. Veliko informacij o kmetijski mehanizaciji pa ponujejo različne prireditve, med njimi tudi Jožefovo 2012. Namen prireditve na novomeški Cikavi je pokazati širšo ponudbo in predstaviti novosti. To je zagotovo je goseničar, na katerega se da priklopiti škropilno tehniko in kosilnico, ki je primerna za občutno večje naklone. Prav tako razširjen program, kar se tiče kompresorjev in pa visokotlačnih čistilcev. Prišel sem si pogledati eno kosilnico, tako kot bi rekel, za domačo rabo. No. Mož je šel pogledati kosilnico, jaz sem pa še malo semenček zdravil. Na Jožefovem se srečajo ponudniki iz Slovenije, Evrope in tudi širše, ter popraševalci iz jugovzhodne Slovenije, pa tudi širše. Da jim je zelo zanimivo tok stvari videti, da se lahko pogovorijo z proizvajalci tudi, da povejo, kakšne so njihova mnenja, njihove želje.
Jožefovo se bo zaključilo v nedeljo, dan pred dejanskim praznikom svetega Jožefa, ki goduje 19. marca. Občinski svetniki občine Mokronog Trebelno so potrdili odlok o poslovanju in trženju sejma v Mokronogu. Sejem v Mokronogu, na katerem imajo od 120 do 150 stojnih mest, sicer poteka z umestnimi prekenitvami že več kot 200 let. Sprejeti odlok med drugim določa območje sejma, pravice in dolžnosti organizatorja in upravljavca sejma, dneve in čas obratovanja sejma, predmet in pogoje trgovanja, prodajna mesta ter število in velikost stojnic ter razmestitev prodajnih mest, vzdrževanja reda in čistoče, posebne storitve in pripomočke, sankcije za kršitev in neupoštevanja določil tega odloka. Do zdaj so stojnice zaračunavali sproti vsakokratnemu stojničarju. Z odlokom pa so način plačevanja uredili tako, da lahko prodajalec sklene z občino letno ali polletno pogodbo za prodajanje na sejmu in stojnino plača vnaprej. V tistih primerjih, ki gre pa na novo, pa si mora pridobiti prodajalec vsaj predhodno soglasje občine in za prvič se mu tudi oprosti, če nima vnaprej plačene stojnine na ta način, da lahko plača sproti z 20% recimo temu dražjo stojnino. Sejem poteka vsako tretjo soboto v mesecu v Trškem jedru Mokronog. Živinski del sejma pa se odvija pri gasilskem domu in poteka poleg sobote tudi vsak prvi četrtek v mesecu. Sinoči se je v Dolenjskih Toplicah začel teden teatra v Toplicah, ki ga že sedmo leto pripravlja domače kulturno-umetniško društvo Vesel teater, da bi spodbudilo občane in tudi druge k še večjemu kulturnemu udejstvovanju. Amaterski igralci in igralke se že vse od začetka, letos že 11. leto, trudijo s svojimi predstavami in dogodki razveseljevati zvesto občinstvo. Kot običajno v sklopu tedna teatra na svoj račun pridejo tako otroci kot ljubitelji filma in gledaliških predstav. Sinoči so tako najmlajši uživali v lutkovni igrici Kuda vesel teater, Mavrične ribice ni več strah. Danes je na sporedu predstava gostujočega gledališča Kud Fofite Medvode. Jutrišnji dan je rezerviran za razstavo in filmski večer. Vrhunek tedna teatra v Toplicah pa bo v nedeljo, ko vesel teatrovci pripravljajo krstno prizoritev nove gledališke igre Mihe Macinija Prst, ki jo je režiral Janez Vencel. Konec tedna bo torej vabil z različnimi prireditvami, tako kulturnimi kot športnimi. Želimo vam prijetne trenutke na prostem ali za štirimi stenami. Nasvidenje. Jutri bo precej jasno, le ponekod na zahodu države bo jutri čez dan že nekaj več oblačnosti. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutrne temperature bodo od -3 do -3, najviše dnevno od 16 do 21 stopinj. V nedeljo bo v zahodni in osrednji Sloveniji zmerno do pretežno oblačno. Ponekod bo občasno rahlo deževalo ali rosilo. Drugod bo delno jasno. Pihal bo jugozahodni veter ob morju jugo. V ponedeljek bo pretežno oblačno, občasno bo deževalo. Veter bo oslabel. Povsod po Sloveniji pa je še vedno zelo velika požarna ogroženost naravnega okolja.